Kopru dvoboj domačega moštva in Rudarja, dvoboj moštva, ki sta v spodnjem delu prvenstvene lestvice. Koprčani so najslabši domačin letošnje lige, oboji pa so bili poraženi v prvem krogu in so nujno potrebovali točke. Tole je že prva akcija dvoboja, poskus daleč in lahko delo za vratarja Kahlino po strelu Eterovića. Potem pa že gol za goste, 23. minuta in Bolha je prišel do odbite žoge, nič proti ena na Bonifiki. Rudar je povedel po kotu in odbiti žogi Bolhe njegov prvi gol v letošnjem prvenstvu in je skupno peti v velenjskem dresu. Do konca prvega polčasa, tri kombinacije domačih, najprej odličen prosti strel za Štulca na pravem mestu Radan, ki je žogo brez težav ujel. Po kotu še akcija Koprčanov in strel v vratnico, takole pa kar dvakrat vratnica. Najprej Valencija, odbita žoga od Muslimoviča v vratnico, potem pa je zgrešil še Jurina, ostala je pri zidu nič proti ena. Še napad za Koprčane, lep prodor Valencije in potem na koncu strel proti vratom. Podaja pred gol pravzaprav in odlična obramba vratarja Radana, ki je žogo pograbil v svoje naročje. Koper je prvi polčas izgubil nič proti ena. Drugi del najprej mimo gola Datković, visoko čez gol je meril po strelu z glavo. Kašnik je nespretno štartal in grdo podrl Jurino, blizu je stal glavni sodnik in izključil Davida Kašnika, nogometaša Velenčanov. In Knapi so zadnjih 22 minut igrali samo z 10 nogometaši. Koper je napadel, priložnost najprej za Štulca, odaleč dobro meril, ampak nekoliko mimo gostujočih vrat. Še napad za Primorce, tokrat strel Štulca z razdalje in še enkrat delo za Radana, ki je moral žogo odbiti v kot. Tudi Memola je preskusil svoj strel, Velenčani so zaprli vse poti do svojega gola in imeli še eno lepo priložnost. Ob koncu tekme je bil to strel Stjepana Babiča, takole meril z ogromne razdalje, ampak Kahina je žogo uspel odbiti. Priložnosti več ni bilo, golov prav tako ne in tekma se je končala zmago gostov. Nič proti ena, velike tri točke za Knape, ki so zmagali po porazu v prejšnjem krogu. Na koprski Bonifiki Koper Rudar nič proti ena. Ekipa se je zbrala v dobrem mesecu in nismo še uigrani. Danes bi se lahko izgovarjali na veter ali vreme, ampak se ne bomo. Danes smo pokazali izjemno malo, bili smo slabi, prejeli smo poceni gol, praktično iz nič. Težko se je potem vrniti, ker ekipa pade psihološko. Danes smo izgubili izjemno pomembno tekmo in treba se obrniti naprej. Ma sigurno, glede na da smo prvo tekmo odigrali v bistvu slabo in izgubili doma proti direktnemu konkurentu, smo vedeli, da moramo, da edino dober rezultat nas ob vseh problemih, ki jih imamo, vrne nazaj v igro. Danes so res fantje se srčno borili za ta naš klub NK Rudar in jaz jim res od srca čestitam, ker so si res že nič koliko krat zaslužili boljši rezultat, ampak na koncu pride zmeri vse na svoje. Čestitke fantom, veliko sreče želim Kopru v nadaljevanju prvenstva, mi pa se obračamo na naslednji tekmi.